vsekakor še dosti. Na drugi tek je verjetno Ikonič, se pravi močnejši. Ja, vsekakor bomo močnejši na šutu in jaz upam, da bo Ikonič čim prej se vrnil in da bomo v polni postavi igrali svoj tekmo. Hvala. Kdo nas je pričakoval tako tekmo? Jaz smo pričakovali, da bo zelo težka tekma. Bila je zelo dobra tekma, dobro smo se držali z njimi, vemo, poznamo jih že, igrali smo 7 tekem in da smo res dobro izapirali pod obeh obročih in na koncu zmagali. Imel si posebno nalogo, prvem polovcu si pokrival Saša Ožbolt, da si dobil kakšna posebna navodila? Nisem, pač mogel sem ga braniti, po tukaj obranil vse, pač te najboljše šoterje in jaz mislim, da sem dobro se odrezil in zasluženo sem zmagal. Ok, greste v Ljubljano s plus 23, kako za to odmisel? Pozabimo na to tekmo, nova tekma se bliža in prepraviti se je maksimalno in popraviti ono, kar nismo dobro delali danes in probati zmagati.